Dobrodošli v oddaji Moja družina, kjer vsak teden vstopamo v domove izjemnih ljudi, spoznavamo njihove vrednote, izzive in nepozabne trenutke, ki jih oblikujejo v to, kar so danes. Danes imamo prav posebno čast, da se nam pridruži Anja Jenko, slovenska javna osebnost, ki je poznana po tem, da je dejavna na različnih področjih, vključno z modo, lepoto in življenjskim slogom. Anja, pozdravljeni. Pozdravljeni, hvala za vabilo. S svojo prisotnostjo na družbenih omrežjih, predvsem na Instagramu, se je Anja Jenko ustvarila močno sledilno bazo, kjer deli svoje osebne izkušnje, modne nasvete, potovanja in druge vidike svojega življenja. Njeno delo vključuje tudi sodelovanje z različnimi blagovnimi znamkami, kjer deluje kot ambasadorka ali promotorka. Poleg aktivnosti na družbenih omrežjih se Anja Jenko pojavlja tudi na različnih javnih dogodkih in v medijih, kjer je cenjena zaradi svojega stila in karizme. Njena prisotnost v modni industriji in njena zmožnost vplivanja na trende jo postavljata med vidnejše slovenske vplivnice. Anja Jenko je pogosto opisana kot oseba, ki ima velik občutek za estetiko in ki uspešno združuje svoje poslovne interese z osebnim stilom in življenjskim slogom. Njena priljubljenost in uspeh na družbenih omrežjih kažeta na njeno sposobnost povezovanja z občinstvom in prilagajanja sodobnim trendom v medijski in modni industriji. Anja bo z nami delila tudi osebne zgodbe, ki so jo oblikovale in nas navdihnile s svojo življenjsko filozofijo ter nasveti za premagovanje ovir. Skupaj bomo raziskali, kako pomembno je ravnotežje med delom in zasebnim življenjem, ter kako lahko vsak izmed nas najde svoj lasten način, da sledi svojim sanjam. Hvala, ker ste z nami v oddaji Moja družina. Pripravljeni smo na začetek nove zgodbe, ki je lahko tudi vaša. Anja, pa začnimo s prvim vprašanjem. Res me zanima, iz kakšne družine prihajate? Jaz bi rekla, da prihajam iz zelo lepe družine, smo zelo povezani. Jaz sem najstarejša od 3 otrok. Bi rekla, da je to za te čase kar velika družina. 3 otroci, 1 kužika, vsake toliko še hrček ali pa 2. Tako da, živeli smo v hiški na robu gozda, 15 minut ven iz Ljubljane, tako da popolno otroštvo. Čeprav pravijo, biti prvi otrok ima tudi svoje prednosti in svoje izzive, ne? Brez skrbi. Kaj pa v vaši družini izobrazba, ne? Starši, oba dva verjetno otrokom probava govoriti, izobrazba je pomembna. Kako je bilo to pri vas? Ja, pri nas je izobrazba kar vrednota, ja. Je kar zelo poudarjena kot pomembna. In predvsem moja mlajša brat in sestra sta zelo pridno poslušala in sta oba sta v tujini študirala. Mlajša sestrica je zelo mlajša, 8 let mlajša, torej še zmeraj študira v Washingtonu trenutno. Jaz nisem bila toliko zelo pridna kot oni, ampak saj smo rekli prvi otroci, tako da. Nekaj posebnega, ne? Ja, pa tudi je treba vedeti formalna izobrazba, pa neformalna izobrazba. Tam sem pa jaz bila dobra, ja. Ja, šola življenja, to mi je pa šlo. Kako pa bi ocenili, se pravi, sam odnos znotraj družine, v bistvu, ker dostikrat mladi usrkamo tiste stvari, ki jih vidimo, ne, znotraj družine. Kako je bilo pri vas razumevanje, recimo, med starši, med brati in sestrami, ne? Med starši zelo lepo, bi rekla, tako imam še zmeraj v spominu vsak njun prepir, bi rekla, ker me je toliko prizadel, ker je v bistvu ni bil usual, no. Ste ga vi bolj občutili po moje, kakor staršem? Ja, ker se je to toliko malokrat zgodilo, da takrat, ko se je, pač sem si zelo zapomnila. Tako da, ja, to je bilo zelo redko. Pri nas ni bilo nobenega dretja, nobenega kreganja. Smo se zelo pač vse zmenili tako s pogovorom. Ja, tudi otroci, moj
bratec je bil 2 leti mlajši od mene, tako da v bistvu sva z njim skupaj odraščala. In sva res, vse sva skupaj delala. Sva se imela ful rada, ne vem. Sva se tudi seveda kregala, zelo, ampak tako, nič hujšega. In potem, ko je prišla sestrica, ki je bila 8 let mlajša, je bila v bistvu en moj baby, ki sem bila takrat že v šoli. In smo imeli pa tudi pač drugačen odnos, ampak tudi zelo lep odnos. In še danes smo, jaz mislim, da zelo povezani med sabo. Tudi tako zelo intenzivno, pač zavestno delamo na tem, da imamo lepe odnose. Tako da nam je to ful vrednota. No, da... Spravi, si tudi namenjate svoj čas znotraj družine? Ne? Ja, zelo veliko se prav trudimo. Ja, da lih pred kratkim smo prav en tečaj vzeli in smo se dobili vsak teden. Ja, v bistvu ljudje smo si zelo različni in tudi v družini mi smo si zelo različni. Sploh jaz sem zelo različna od vseh ostalih, bi rekla, najbolj. Prvi otrok, ne? Ja, spet smo tam, prvi otrok. Ampak ja, smo prav si vzeli čas vsak teden z neko žensko, ki nas je vodila in se v bistvu ukvarjali s tem, kdo je kakšen tip človeka in kako komunicirati en z drugim, da bi imeli še lepše odnose. Tako da dejansko ful delamo na tem. Bi priporočali v bistvu kaj Ja, takega? zelo. Ja, vsem. Vse različne odnose, lahko ali družinske, ali partnerske, ali poslovne, posod prav pride. Sprav, ena izmed vrednot, ki ste rekli, da ste iz družine jih prevzeli, je dejansko družina, ne? Ja. Še kakšna, ki bi jo mogoče poudarili Ja, iz tega časa? moji so zelo poudarjali zmeri vrednoto poštenosti. Poštenost je bila pomembna, integriteta, odgovornost so nam hoteli vcepiti, spet enim bolj uspešno kot drugim. Ampak ja, potem mogoče curiosity, Aha, radovednost. radovednost. To. Ja, otroška radovednost. Ja, Zelo tudi pomembno. kasneje pa v bistvu so nas zelo spodbujali v čim več različnih izkušenj nekako si pridobiti, no, pa v tujino iti, pa potovati. A lahko rečete, da ste še radovedni še zmer? Definitivno, Definitivno. zelo. Ja, jaz mislim, da je radovednost v bistvu vod k osebni rasti. Ja, Širšemu pogledu na svet ja, tudi. Ne? ja, tako da se mi zdi ful pomembna. Ja. Rekli ste, da ste drugačni v družini najbolj od vseh ostalih. Ja. Ne? Se pravi, predvidevam, da ste tudi kaj ušpičali, pa kaj omreku naredili, kar staršem ni bilo najbolj. Pa me zanima na tej strani, kako so vam pol to dali vedeti, ali so vam dali kakšno kazen, oziroma tudi na drugi strani, ki ste kaj dobro naredili, kako so vas nagradili, recimo, če imate kakšen tak spomin v tem V bistvu kontekstu. ful nimam spominov v tej smeri. Ne spomnim se, da bi nas tako na ta način nagrajevali pa kaznovali. Moja mami drugače zmeri reče, da smo bili mi zelo fajn otroci, da nismo bili nič zahtevni otroci. Tudi moja drugačnost se je šele kasneje začela kazati, pol v neuporniška leta. Ampak ja, tako da se niso rabili posluževati nekih drastičnih Skozi ukrepov. pogovor, skozi razlago na ta način. Čist čez pogovor, vse smo se pogovarjali, razumeli. To seveda ne pomeni, da smo lahko delali, kar smo hoteli. Smo imeli zelo Ste imeli meje določene, ste jih vedeli? da jih imate? mislim, da ja, ampak res tako se mi zdi, da je bilo neko mogoče strahospoštovanje. Jaz imam ful, Do staršev. ja, zelo spoštovanje. Jaz imam še zmeraj zelo, tako, ko se primerjam mogoče s kom drugim, ko se kdaj pogovarjam, se mi zdi, da bolj kot kdo drug. A ne. In to se je razvilo v bistvu, niso bile napisane meje, pač sem se jih za to, ampak Se je vedelo, nekako se je pač to razvilo, ja, ne vem. Ful dobro. Ja. A ste se v družini pogovarjali kaj o denarju? Ker velikokrat, ko se pogovarjam z gosti, vidimo, da je denar bila vedno neka tabu tema. Ne? Kako je bilo pri vas? Pri nas ni bila tabu tema. Ni bila tabu tema. Ne. Ja, denar. Pri nas v bistvu moja starša sta že pred 30 leti v bistvu gradila uspešno podjetje in če ne drugega je
tudi bil to nek vzor za mene. Sem že s tem, ker sem bila samo prisotna zraven tega, mi je bil že to nek način, kako sem to spremljala. Potem seveda tudi spremljaš, kako se starši, kako oni delajo z denarjem. Mi smo bili zmeri, vse je bilo zelo tako transparent. Pregledno. Ja, zelo smo imeli pač uvid v to in so nas po moje, zdaj, ko gledam nazaj, celo za nalaž pač puščali uvid. Da ste videli v bistvu, ne? Kaj se dogaja? Smo pa tudi bolj direktno se s tem ukvarjali. Recimo, zelo mi je ostala v spominu ona knjigica Bogati očka, revni očka. Tudi jaz sem jo prebral. Ja, no in tam noter je bila, po tisti knjigici so potem naredili eno družabno igro, Cash Flow se reče, in mi smo to doma ful tudi se igrali skupaj. Sicer enim je šla bolj kot drugim, moj brat je furasturo, jaz ne toliko, ampak ja. Itak je pa, se pravi, cilj je bil, da imaš pasivne prihodke, a ne? Kar je fajn, ne? Ne samo plačo, ne? Ja, tako da. Pa da imaš razpršeno, ne? Ja, smo pa v bistvu, bi rekla, da smo imeli, nismo imeli, predvidevam, da mogoče s kom imajo velikokrat kakšni ljudje neke negativne občutke glede denarja. Mi tega nismo imeli, mi smo zelo imeli pozitiven odnos do denarja, spoštljiv, ampak pozitiven. Moji starši so drugače bolj racionalni z denarjem. Pri nas se je denar porabljal za bivalne prostore, za potovanja, za izobraževanje. Super. Ne za nobene druge, ne za pač metanje ven, ne za kupovanje brandov pa to. Tako da, če moje starše vprašaš, od kje meni to veselje do lepih in dragih stvari, bojo zelo odločno povedali, da oni nič nimajo s tem, da sem to veselje čisto sama razvila nekako along the way. Super. Preden greva na prvo pauzo, me samo še zanima, če se mogoče spomnite, na kakšen način ste zaslužili vašo prvo plačo ali denar ali na nek način, ne? Ja, že doma, ne, če se vrnemo nazaj, kako bomo se o denarju pogovarjali, je bilo tudi to, da so nas tako učili v bistvu, da smo imeli žepnino in potem smo mogli s tem upravljati, ne. Če smo hoteli pa kaj več zaslužiti, smo pa kakšna dodatna, kakšna upravila dodatna naredili, tako da že takrat, a ne, ampak ja, tako prav plače v bistvu nikoli v življenju nisem zaslužila plače. Nikoli nisem šla, sem se zmeraj... Ne tako zaredno, ampak vedno projekt in pol dogovor o plačilu. Ja. Super. Najlepša hvala za prvi del. Predlagam, da naredimo kratko pauzo in z Anjo Jenko se vrneva čez par minut. Dobrodošli nazaj v oddaji Moja družina. Danes je z nami gostja Anja Jenko. Predlagam, Anja, da gremo kar naprej z zanimivimi vprašanji. Pejmo. Važi. Kakšen pomen ima za vas oziroma je imel za vas vrtec, osnovna šola oziroma ta formalna izobrazba in kakšen pomen neformalna? Okej, ja. Jaz bi rekla, da je absolutno zelo pomembna, sploh v tistih zgodnjih letih, da se otrok socializira v bistvu in mu to odpre neko okno v svet. Pol tista višja šola bi pa rekla, da je bolj pomembna za neke specializirane poklice. Za vse ostalo pa je bolj pomembna ona neformalna šola, šola življenja. Da rečeva, nas šola dovolj nauči za življenje? Jaz bi rekla definitivno ne. Jaz sem se v svoji odrasli dobi sem ugotovila, da v ful enih stvareh nimam pojma. Tako da mi je manjkal kakšen predmet o, ne vem, nekem, recimo o davkih. Ja. Naprimer. Jaz se spomnim, ko sem prišel, sicer še kot študent v prvo tako resno službo, ko so rekli, pošli faks. Nisem vedel, kaj je faks v bistvu, ne? Pa kako to poslati, tako da... Naprimer, evo. Je pomembna, ampak ne za vse stvari, po drugi strani pa res praksa je zlata vredna, ne? Res je. Kaj pa v bistvu vas je navdihnilo oziroma kako se je začela vaša poslovna pot? Ja, dobro vprašanje, ja. Ker sploh ne bi mogla čisto začrtati
tiste točke, kdaj se je razvila moja poslovna pot, ker v bistvu to, kar zdaj delam, se je v bistvu razvilo iz mojih hobijev. Ali Spontano, kako v bi bistvu rekla, lahko rečemo. čist, ja. To sem, jaz se spomnim še, jaz sem to delala še preden je Instagram sploh obstajal. Jaz sem se rada slikala, jaz sem bila tudi včasih še model, pa tako sem še zmeri, no, ampak takrat sem bila samo to, kar še to, v bistvu, kar je danes moja služba, sploh še ni obstajalo takrat, a ne. Ja, res je. Tako da to se je čist razvil iz mojega veselja do tega in v bistvu je bil to čist moj hobi. Hvala Bogu sem imela to opcijo, da nisem imela nikoli tega prešerja, da moram zaslužiti denar, nujno iti v službo. In potem pač nisem šla in sem delala stvari, ki so me res veselile. In somewhere along the way so se odločili, da bo meni plačala za to. Tako da Zelo dober za, bom rekel, razvoj tehnologije, ne, v principu, da si je šla v to smer. ja, A ja. lahko rečete, da uživate to, kar zdaj počnete? Uživate v Definitivno. tem? Mislim, da je to največja sreča, da res uživaš v tem, kar delaš. Meni se je to res, tako kot sem rekla, iz tega, kar sem najrajši na svetu delala, je pač ratala služba in Top. ja, top. A lahko rečete, da ste da ste podjetnica? V bistvu ja, A? v bistvu sem ja. Ja, ne? Pa da je v bistvu ta zgled v družini, ki ste rekli, da so starši odprli podjetje, da je pomagal k tem, da vam je to praktično ena normalna stvar potem, ne? Ja, definitivno ja. Čeprav moj oče najbrž ne bi priznal, ker je to čist vesolje stran od tega, kar ima on za podjetništvo, ampak ja, v bistvu je malo drugačni oblike, ampak ja. Če se vrnemo na začetek, prvi otrok malo drugačen, je to v bistvu, ne? Spet sva tam, skozi se vračava. Okej. Za katere dosežke recimo bi pa izpostavili v vaši karieri, ki so se vam najbolj vtisnili v spomin ali pa ki bi hoteli izpostaviti gledalcem pa gledalkam? Jaz bi rekla, da je največji dosežek sam to, da lahko delam to, kar me res veseli. Ne? Tako da meni je vsaka stvar posebej, ki jo naredim, je tako sreča. In v bistvu bi rekla, zdaj jaz sem včasih sem več delala, potem sem vmes imela otroka in to je bila tudi moja želja, da sem zelo prisotna z otrokom, tako da sem zdaj si dosti pavzo vzela, ne čista, ne, ampak sem si pavzo vzela, ko sem imela otroka in sem bila res 100% z njim. To sem si zelo želela in sem zelo vesela, da sem to pač naredila. Zdaj pa otroček že v šoli, že v 2. razredu in sem se malo brcala v rit in ponovno začela to tudi malo bolj resno, zdaj imam celo ekipo za sabo. Tako da ja, ne vem, kaj bi najbolj izpostavila. Ne vem, mogoče to, da jaz zelo rada potujem in mi je bil po moje najboljši aspekt tega, da v bistvu lahko skoraj da ne zastonj potujem, da spim v hotelih, v lepih hotelih. Se pravi, na družbenih omrežjih izpostavljate potovanja in modo, ne? Ja. Še kakšen drug segment, ki ga že danes ali pa ki bi si ga želeli, če mogoče? Ja, v bistvu moj Instagram je tako en delček mene, a ne? Tako da jaz mi rečem, tisti, ki me pozna samo iz Instagrama, nima pojma, kdo sem jaz kot oseba, a ne? In se to tudi čisto redu, a ne? Mene zmeri pasal deliti z javnostjo nek del sebe in to je to, ja. To je pač moj glamour side of me. To je moda, lepe obleke, lepe vse, dodatki, dogodki, takrat, ko sem jaz najlepša, ko se najbolj zrihtam, ko grem na potovanja, take stvari. V bistvu en drug del mene, ki je pa v resnici največji del mene, tega se pa nisem odločila deliti v taki meri, a ne. Kar je pa pač otrok, jaz, navadna jaz. A lahko rečem, da vprašam, no, navadna vi ste bolj umirjeni ali ste bolj živi
Jaz sem ena taka kombinacija obojega. Preden sva prišla sem, sva se pogovarjala, kaj sva po horoskopu. In jaz sem dvojček, na pol prvi dan dvojčka, ne sva rekla, ampak ja, to bi rekla, da je dvojček del mene. Da sem oboje, vse naenkrat. Sem v bistvu zelo umirjena, zelo rabim mir, tudi zelo sem rada sama. Da napolnite baterije in pol. Ja. Po drugi strani, ker večinoma sem doma, ampak tega ni na Instagramu. Ja, zelo rada grem pa tudi ven in se družim in se dobro znajdem tudi v vsake situacije z vsemi ljudmi, tako da sem vse malo. Curiosity, ne? Evo ga. Radovednost. Ja. Pred drugo pavzo imam še eno vprašanje. Prej ste omenili, da ste imeli res to možnost in da ste veseli, da ste vzeli čas in ste bili z vašim otrokom, ne? Pa me zdaj zanima, glede na to, da je on že večji, pa bolj živ verjeten, kako kombinirate potem to delo, bom rekel, čas z družino, z njim in, bom rekel, z delom? Ja, bi rekla, da je mogoče to, kar jaz delam, težje mogoče kakor kakšna druga služba ločiti, ker ti, ko prideš iz službe, pač prideš domov, zapreš računalnik in je to, ne? Se posvetaš zdaj. družini, recimo. Ja. Jaz pa ne, jaz pa v bistvu moram na Instagramu deliti svoje življenje in se to zelo prepleta z Liamom. In v bistvu, Liam je moj otrok, ker mislim, da vsi veste. Ampak se zelo zavestno se moram tega lotiti in res si reči, ok, zdaj dam telefon stran in sem takrat res 100% z njim. Midva tudi imava en zelo lep odnos, ful sva si blizu, ful sva povezana in tako. In tudi Liam je v veliki meri vključen v vse, kar jaz delam, tako da ga to zelo zanima. Ja. Jaz tudi hočem, da sva. Tako, ko smo bili pri nas doma, da je bilo vse tako transparent, sem rekla, ne vem, ko sva prevedla to, ampak ja, hočem, da je isto pri nama. Tako da... Super, se pravi, res vidimo, kako določene vzorce vrednote iz svoje družine potem želimo tudi naprej posredovati. Če so fajn, če se nam zdijo v redu. Tako. V njih, ko pa ne, se pa probamo losati. Tako, in to ne bo tudi misel zdaj pred naslednjo kratko pavzo. Hvala, Anja, da ste z nami. Hvala. Predlagam, da gremo za par minut na pavzo in se kmalu vrnemo nazaj. Dobrodošli nazaj v oddaji Moja družina. Danes je naša gostja Anja Jenko in nadaljujeva z zelo zanimivim pogovorom. Prej ste omenili, Anja, da ta vaš del ni čisto običajen. Ni zjutraj greš v službo, ob 4 prideš iz nje, se pol pač frej. Je to veliko bolj povezan in da se veliko bolj disciplinirano moraš od telefona, od teh naprav ločiti, da ste lahko potem z družino, ne? Ja. Pa me zanima, kakšni so pa pol vaši načini sprostitve? Kako to pol ločite, ne? Najboljše je to, da ne rabim ločiti. Okay. Da to v bistvu vključim lahko, ker del mojega Instagrama je tudi lifestyle, oziroma tukaj damo lahko zraven wellness. Tako da, ja, jaz se sproščam, da grem recimo v banjo, pa to objavim na Instagramu, pa grem na masažo, pa to objavim na Instagramu, pa še zastonj imam na masažo. Ja, rada grem na kakšen sprehod, na kosilo, na večerjo, to zelo uživam. Sem pa tudi čist tradicionalno slovenska v nekih pogledih, čeprav tega ni videti na Instagramu. To je od odzadaj, ne? Ja, in pač tudi recimo zelo rada kuham, ne. A res? Ja. Kaj pa najrajši je vaš sin, kaj vi skuhate? Liam pravi, da mami naredi najboljše palačinke na svetu. Hvala. Delava one ameriške. Ja, in sem čisto obvladam že, čisto sem naštudirala. Drugače zelo zdravo kuhava. Mama oba rada, imava tudi, moja mama ima doma vrt, tako da imam jaz tudi zelo to zdrav način življenja, ja, zdrava hrana.
A se spomnite, kdaj ste bili 24 ur brez telefona? A to obstaja? A je možno? Nimam pojma. A je možno? Je, sam ni dober za algoritem, tako da ne. Se lahko sinu date telefon. Pa. Ja, daj on kaj objav, zdaj počas bo že, ja. Okay. Kaj vas trenutno najbolj motivira in kakšni so vaši cilji za prihodnost, tako v podjetništvu oziroma v osebnem življenju, kar ste pa rekli, da se vam prepleta? Ne? Ja. Kakor sem rekla že prej, jaz sem zelo spontana. In kakor se je meni to vse spontano že zgodilo, jaz verjamem, da se bo meni to vse spontano še naprej zgodilo. Nimam tako nekih začrtanih ciljev, da bi rekla, prav nekaj si želim. Tako. Mislim, mogoče ja kakšnega, ampak ne tako zelo dolgoročne cilje. Si rada bolj tako postavljam neke, s kom bi rada zdaj recimo v naslednjem projektu sodelovala, recimo. Pa to zmanifestiram. Beri, moja ekipa zrihta. Pa se kar zgodi, ne? Pa se kar zgodi. Okay. Ja, se mi zdi, da se res vidi to, da v nečem res ful uživaš. Pol tudi ni nič težko narediti. Prejšnji teden sem ob 4 vstala, ker sem mogla na slikanje. Zjutraj ob 4. Zjutraj ob 4. Čisto zdaj se jaz rada pohecam, da sem že malo prestara za take stvari. Ampak sem pa res v svojih časih in to, da sem slikala kopalke na Malti, na jadrnici novembra, ko so bili taki valovi, in to, da sem namazana z oljem sred puščave slikala. Tako, ampak to vse to ni nič problem, ker delaš to. In pa se mi zdi, da vse lažje in da se vse poklopi. Jaz imam en rek, kdor hoče, najde pot, kdor noče, najde izgovor. Izgovor, ja, poznam, ful dober. Ful dobro. Kaj bi mogoče izpostavili kot največji navdih v vašem življenju? Največji navdih? Kako to mislite, navdih? Lahko rečeva, pogosto rečejo, moji otroci so moj navdih. Lahko rečemo kakšna tema ali pa, ne vem, prostor, kamor ste potovali, če se ne spomnite, greste tja, dobite navdih ali pa v tem kontekstu? Ja, jaz ne bom rekla, otrok je moj največji navdih. Jaz sem zelo se trudim, ful nočem biti tista mami, ki je otrok cel moj svet. On je cel moj svet, obožujem ga, ampak ni on vse, kar jaz sem. In tudi to hočem na njega. Ste svoj individuum. Ja. Sicer se mi zdi, da sploh v Sloveniji imamo, jaz se veliko pogovarjam s puncami, imamo vse ta problem, da imamo ta občutek krivde skozi, ker nismo z otroci, imamo občutek krivde, da bi mogli biti z otroci, ker smo z otroci, pač razmišljaš, kaj bi še ti rad delal v življenju. Ampak okej, da se vrnem nazaj na prejšnje vprašanje. Torej, jaz mislim, mogoče ni čisto, kar ste me vprašali, ampak to mi je padalo na pamet. Imam eno izkušnjo, sem bila 19 let stara in sem šla v New York sama. 19 let, ja. Takrat sem se vpisala na neko šolo za izpopolnjevanje angleščine. Sem očija nahecala, da je to nujno rabam, da grem pol študirati naprej. Basically sem hotela doživeti to, pa jeti nekam v tujino, probati tako živeti. Pa Amerika je bila takrat za mene top. In se spomnim, kako je bilo na začetku to ful težko. Tako težko, da sem v bistvu starše klicala, pa bi šla pa domov, se vem, da sem jaz ful razočarana, ampak jaz ne morem to. In hvala Bogu so rekli, ne, še malo počakaj. In jaz se spomnim, zmeraj se vračam k temu občutku, ki sem ga doživela. Po parih mesecih tega feelinga, ki si sam na Manhattanu in je grozen, in potem, ko splavaš ven iz tega, ko sam vidiš, da lahko, sam lahko. In ta občutek je tako, mene tako zasvojil, to mi je dal vse, za vse naprej v življenju mi je dal ta občutek. In
najboljši občutek, kar se ti lahko zgodi in upam, da ga vsi doživite enkrat v življenju, res, ker V bistvu se otreseš z nekih spon, ne? otreseš se Kar je strahov. najtežji, Ja. ampak ko to dosežeš, si pa Točno to. zmagal, ne? In imaš občutek, da lahko si tako invincible, imaš feeling, da lahko vse narediš na tem svetu in to je tako dober občutek. Super. Ja. Še mogoče za zaključek, ker oddaja se kar hitro bliža koncu. Začela se z vrednotami v družini. Katere vrednote ste vi prevzeli od družine oziroma so vam najbolj ostale v spominu? Mogoče katere vrednote bi pa želeli vašemu sinu, da njemu ostanejo v spominu iz vaše družine oziroma vajine? Ja, vse te, ki sem jih že prej naštela iz moje, so super in jih definitivno se trudim naprej predajati njemu. Je pa ena stvar, ki jo jaz se zelo trudim njemu dati, ker imam mogoče občutek, da jaz tega nisem toliko imela. In me je to je bila edina moja neka rana, bi rekla, mogoče iz drugače popolnega res odraščanja. Je to, da sem, kakor sem rekla, sem bila res zelo drugačna od vseh drugih. In to ni bilo tako dobro sprejeto, kakor bi si želela in me je zelo zaznamovalo. In v bistvu to je stvar, ki bi jo pa rada njemu in že delam skozi na tem, da si lahko kar hočeš si. Mami je tukaj za tebe, mami bo zmeri tukaj, te bo imela rada Vedno in te ti bo pomagala, podpirala, ne? zmeri te bo odpirala, ti sam bo kar hočeš, dragi moj. Tako da to. Se pravi, da spozna, da bo imel vedno podporo v družini, Tako, ne? Da, bom rekel, je radoveden, nujno. ne? Da komunicira veliko z družino in Nujno. da ugotovi, da so ljudje si različni in da je tudi pomembno, kako komunicirati z različnimi ljudmi. Tako. Super. Anja, najlepša hvala za res zanimiv intervju. Hvala. Dragi gledalci, gledalke družine, oddaje Moja družina, verjamem, da je tudi vam bil ta intervju izjemno zanimiv. Vabljeni pa k ogledu naslednje oddaje v oddaji Moja družina. Hvala lepa.